kemikalije so opasne. Lahko rečem, če to uznamo, kako so videli. Keine Sorge, meine KSG-Einheit kümmert sich um alles. Jetzt müssen wir alle mit, ne? Šta je sad ovo? Scheiße, so agenten sind hier. Ali se tu ti slišao s tebe? Ne se zvite, to je jedna od njih. Dobro provjeno, šef. Dobro, ja sam dobro kako mogu se plaćati. Vam zvijet tako na sedem je samo.